materialov in uporaba. Zdaj, prvi dve pravili v resnici poznamo že iz nedoločenega integrala, razlika bo samo, da moramo še meje pravilno postaviti. Prav, prvo pravilo je vpeljava nove spremenljivke. Se pravi, naše predpostavke so, da je u zvezno odvedljiva funkcija na intervalu od a do b. No, pa funkcija f je pa zvezna funkcija na zalogi vrednosti od u-ja. In če se spomnimo vpeljave nove spremenljivke za nedoločen integral, smo tam imeli nedoločen integral tega tipa. F od u od x, u odvod v točki x, dx. Zdaj, tale funkcija je tudi integrabilna, se pravi, tudi določen integral obstaja. Zakaj? Zaradi tega, ker je u zvezna. F kompozitum u je tudi dobro definirana in zunanja funkcija, se pravi, f je tudi zvezna in za take smo povedali, da potem ta kos je integrabilen. No, posebej je ta kos tudi zvezna funkcija, ker sta f pa u zvezni. In potem je tudi produkt s tem u odvod zvezna funkcija, ker je tudi u odvod zvezna. Tukaj imamo predpostavko, da je zvezno odvedljiva, to pomeni, da je odvod zvezna funkcija. Se pravi, je tale integrant zvezna funkcija, to pa pomeni, da je integrabilna. Če se spomnimo, kaj smo pri nedoločenem integralu povedali. Ja, pri nedoločenem integralu smo povedali, da je potem tale integral kar enak integralu od funkcije f od u, du. No, tukaj pri določenem integralu moramo pa paziti na meje. Prav tukaj imamo, recimo na levi, imamo mejo, spodnjo mejo a, zgornjo mejo b, ker integriramo na intervalu od a do b. Ampak tukaj smo pa uvedli novo spremenljivko, u od x. In u od x v točki a ima vrednost u od a, tako da to je zdaj nova spodnja meja. In u od x v točki b ima vrednost u od b. In to je zdaj naša zveza za vpeljavo nove spremenljivke v določen integral. Drugo pravilo, ki ga tudi že poznamo iz nedoločenega integrala, je pa integracija per partes. Zdaj, tukaj imamo pa dve zvezno odvedljivi funkciji f, u pa v. Obe na intervalu od a do b. In če napišemo per partes, pravilo per partes za nedoločene integrale, bi imeli integral od u krat v odvod dx je enako u krat v minus, zdaj pa sem zamenjamo vlogo odvoda pri u-ju pa v-ju, se pravi u odvod krat v dx. No, zdaj, ko pa imamo opravka z določenimi integrali, pa samo še meje tukaj dodamo. Meje so od a do b, pri tem integralu je tudi meja od a do b, ker v bistvu to je isto, kot da bi čez obe strani računali določen integral v mejah od a do b. No, tle pa nimamo integrala, ampak tle pa v bistvu imamo že kar izračun funkcije v spodnji meji, pa izračun funkcije v zgornji meji. Se pravi, u od u krat v od b minus u krat v od a. Zdaj, zakaj je to tako? Zato je, ker v resnici tole bi tudi lahko napisali kot integral v mejah od a do b od funkcije u krat v odvod dx.
prav ta u krat dve bi lahko napisali kot integral od odvoda, tako da v resnici je tukaj isto, kot da bi tudi čez ta člen samo integracijo na intervalu od a do b dal. No, pa dajmo pogledati kakšen primer. Recimo, da integriramo funkcijo, racionalno funkcijo x na tretjo, vlomljeno 1 plus x na četrto. In integriramo na v mejah od 0 do 2. Zdaj, tukaj, če pomislimo, kako se da zračunati integral tele funkcije, najlažje je, da upeljemo novo spremenljivko, in sicer u od x je 1 plus x na četrto. No, to pa zato, ker je potem u odvod od x enako 4x na tretjo. Tako da spet moramo dati 4 v imenovalc, pa 4 v števc. In tukaj dobimo, da je tale določen integral enak integralu funkcije, se pravi 4x na 3 dx bo kar du. To, kar imamo spodaj, je pa 4u. No, meje, kaj se pa z mejami zgodi? U od nič, sprav spodna meja je bila nič, zdaj ustavimo not za x nič, pa dobimo u od nič, kar je 1 plus nič na četrto, se pravi, to je 1, spodna meja je 1. Zgorna meja je pa u od 2, no, 1 plus 2 na četrto je pa 17. Tako da zgorna meja je pa 17. Zdaj pa sem še to dokončamo, se pravi, eno četrtino prepišemo, integral od 1 z u, nedoločen integral je logaritem, tako da to je logaritem od absolutne vrednosti od u-ja in zračunano v mejah od 1 do 17. Zdaj pa sem še te meje vstavimo noter, se pravi, zgornja meja je 17, dobimo logaritem od 17, minus spodna meja logaritem od 1, no, ampak logaritem od 1 je nič, tako da ostane 1 četrtina krat logaritem od 17. Se pravi, to je bil primer za vpeljavo nove spremenljivke. Pa dajmo pogledati še primer za per partes. No, zdaj bomo pa integrirali na intervalu 1 do 2 funkcijo x na 4 logaritem x. Tukaj vpeljava nove spremenljivke nič ne pomaga, ampak ta integrant je pa produkt dveh funkcij, tako da lahko uporabimo per partes in smiselna uporaba je, da za logaritem vzamemo u, oziroma, ja, za logaritem vzamemo u, za v odvod pa vzamemo x na 4. Lahko probate tudi obratno, ampak v obratni smeri ta drug integrant, ki ga bomo dobili, ne bo nič enostavnejša funkcija, kot je ta začeten. V tem primeru, če pa za u vzamemo kar logaritem, bomo pa videli, da res tista drug integrant postane ena od elementarnih funkcij. Tako da tukaj vzamemo u je logaritem od x, v odvod je x na četrto. To pomeni, da je u odvod enako 1 z x. No, to pa pomeni, če je v odvod x na 4, to pa pomeni, da je v enako x na 5 petin. In zdaj uporabimo tukaj integracijo per partes, pa dobimo u krat v, to je logaritem od x krat x na 5 petin. In to zdaj že zračunamo kar v mejah od 1 do 2. Minus integral, zdaj pa zamenjamo vlogo odvoda pri u in v, pa dobimo u odvod, to je 1 z x, krat v, to je pa x na 5 petin, dx. Aha, in vidimo, ta drug integrant res postane elementarna funkcija, ki jo bomo znali direktno pointegrirati.
lahko si kar zapišemo, koliko to je x na četrto petin. In spet meje so seveda od 1 do 2. Zdaj pa, če vstavimo noter, se pravi, prvi del že kar meje, dobimo zgornja meja logaritem od 2 krat 2 na peto petin, to je se pravi 32 petin. No, spodna meja je pa 1 in ko vstavimo v logaritem 1, bomo dobili nič. Tako da tega niti ne bomo pisali, ker itak bo prišla spodna meja, se pravi, izračun v spodni meji bo prišel nič. Zdaj pa drugi integral. Se pravi, x na četrto, če integriramo, dobimo x na peto, pa še petin v imenovalcu, pa še to petko imamo že odprej, se pravi, krat ena petina. In to tudi računamo v mejah od 1 do 2. Tako da dobimo logaritem 2 krat 32 petin minus, zdaj pa dvojko vstavimo, no, dobimo 32 petindvajsetin. Minus en, ko vstavimo not, pa dobimo eno petindvajsetino. In če damo še vse skupaj na skupni imenovalc, to je 25, dobimo 32 krat 5 je 160, krat logaritem 2, minus 31. Pa dajmo pogledati še en primer izračuna določenega integrala, kjer je pa treba paziti, da pravilno postavimo meje, pravilno razdelimo meje na dva podintervala. In sicer glede na to, kakšen je predznak integranda. Pravi, dajmo integrirati in funkcijo absolutna vrednost od x kvadrat minus 4 dx na intervalu od 0 do 3. Zdaj, tukaj opazimo, to je parabola x kvadrat minus 4, ki lahko skiciramo, spravo, pri minus dvojki ima ničlo, pri dvojki ima ničlo, pa navzgor je obrnjena, zaradi tega, ker je vodilni koeficient 1. Tako da to je tako. In ker gledamo absolutno vrednost, moramo še to, kar je pod x osjo, preslikati čez x os, tako da končni rezultat je tale modra funkcija. No, mi pa integriramo na intervalu od 0 do 3, tako da računamo tole ploščino, ki jo zdaj le označujem. Kar pomeni, da je smiselno naš integral razdeliti na dva kosa, in sicer prvi je od 0 do 2, drugi pa od 2 do 3. Zakaj? Zaradi tega, ker tukaj od 0 do 2 ne bomo integrirali x kvadrat minus 4, ker je negativen, ampak minus oklepaj x kvadrat minus 4. Mogli smo ga preslikati čez x os. Se pravi, to je integral od 0 do 2. Absolutna vrednost od x kvadrat minus 4 lahko kar pišemo je minus oklepaj x kvadrat minus 4, se pravi 4 minus x kvadrat. Predznak se nam zamenja. Plus drug integral je pa v mejah od 2 do 3, ja tukaj pa je x kvadrat minus 4, ker to pa je pozitivno na intervalu od 2 do 3. No, vsi te integrali so pa elementarni, se pravi, integriramo 4, to je 4x, potem integriramo minus x kvadrat, to je minus x na 3 tretin, potem pa, in to zdaj računamo v mejah od 0 do 2, potem pa še ista dva integranta sem v drugem vrstnem redu, se pravi x na 3 tretin, minus 4x, tukaj pa v mejah od 2 do 3. In če še vstavimo noter meje, se pravi, ko dvojko vstavimo noter, dobimo tukaj 8 minus 8 tretin, to je iz prvega kosa. Ko ničlo not vstavimo, bomo itak dobili 4 krat nič minus nič vlomljeno 3, tako da to je nič. Potem pa še iz drugega kosa dobimo pa trojko not vstavimo, dobimo 27 tretin minus 12. Potem pa minus, pa še spodno mejo not vstavimo, dobimo pa 8 tretin. Zdaj pa minus minus, 4 krat 2 se pravi plus 8.
In če vse skupaj to poračunamo, je končni rezultat 23 tretjin. No, zdaj si poglejmo pa še dve uporabi določenega integrala. In sicer uporaba za računanje ploščin likov. Potem pa še uporaba za računanje volumnov teles. Se pravi, mi imamo neki dve krivulji. Recimo krivuljo F in pa krivuljo G. In bi radi na nekem intervalu izračunali ploščino med tema dvema krivuljama. Se pravi, interval izberemo, potem pa računamo ploščino. Recimo, da bi tukaj izbrali ravno ploščino med tema dvema presečiščema. Prav bi nas zanimala tale ploščina. Ja, kaj nas v resnici zanima? V resnici nas zanima ta ploščina, je enaka določenemu integralu funkcije f minus g absolutno. Prav, nekje na tem intervalu je funkcija f večja, nekje na tem intervalu je funkcija g večja, ampak v resnici integriramo pa kar absolutno vrednost od f minus g na tem intervalu med izbranima mejama, tako da v našem primeru jih označimo z a do b. Tako da, če izračunamo še vmesna presečišča, zdaj v našem primeru je to samo eno in to je c, no, potem ta integral lahko razdelimo na dva kosa, tako kot smo zgoraj videli, se pravi na integral od a do c in na intervalu od a do c je funkcija f nad g-jem, tako da integriramo f minus g brez absolutne vrednosti. Plus, zdaj pa ta drug interval je pa od c do b, na tem intervalu je pa g nad f, tako da integriramo pa g minus f brez absolutne vrednosti. To je, kar se tiče računanja ploščin likov. Zdaj pa še uporaba za računanje volumnov teles. No, dajmo si pogledati tole uporabo za računanje volumnov kar na sliki, pa bomo potem napisali. Se pravi, tukaj imamo neko telo in recimo, da pri fiksnem x-u poznamo ploščino tega preseka, se pravi, telesa z ravnino, ki ima ves čas en in isti x. Prav, ravnina bi bila tale, ki je vzporedna y z koordinatni ravnini in ta ravnina bi presekala od tega telesa nek lik, nek, recimo, v tem primeru kar krog in recimo, da ploščino tega kroga, tega lika poznamo za vsak x na tem intervalu, kjer to telo živi, kjer je projekcija tega telesa na x os. No, kako bomo potem volumen našega telesa dobili? Ja, volumen dobimo kar tako, da integriramo v mejah od a do b. Leva meja bi bila a, desna meja bi bila b. No, v teh mejah integriramo ploščine. To je ena možnost. Zdaj, druga možnost je pa, da imamo podano funkcijo f in da telo dobimo tako, da funkcijo f zarotiramo okrog x osi.
Zdaj, v tem primeru gre za eno in isto telo, se pravi ta F bomo zarotirali okrog X osi, pa bomo dobili tako telo. In v resnici potem vemo, koliko bo pri fiksnem X-u, koliko bo ploščina tistega lika, ki ga dobimo kot presek telesa z ravnino s fiksnim X-om, prav ploščina tega le kroga. Ja, ploščino tega kroga dobimo kar tako, da pomnožimo pi krat radij na kvadrat. Ker v resnici rotacijsko telo bo imelo pri vsakemu x-u bo lik, ki ga dobimo, kar krog. Tako da v primeru, ko je naše telo rotacijsko, ko ga dobimo tako, da krivuljo zarotiramo okoli x osi, takrat so vsi liki, vsi ti preseki so krogi in za krog pa vemo, formula za ploščino kroga je pa pi r kvadrat, no in v našem primeru je r ravno ta f od x. Pa dajmo to še napisati. Se pravi, če imamo, radi bi vedeli prostornino telesa. In sicer prostornina telesa, za katerega velja, da je za vsak x na nekem intervalu od a do b ploščina lika, ki je presek telesa in ravnine s konstantnim in ravnine, ki ima ves čas isti x. To lahko napišemo, to je x je c, zdaj pa c v bistvu teče od a do b. Se pravi, prostornina telesa, za katerega velja, da je za vsak x ploščina lika, ki je enaka preseku telesa in ravnine, te, ki ima ves čas konstanten x, no, enaka sx. Je, prav prostornina tazga telesa je, integral od a do b od te ploščine pri fiksnem x-u in računamo po vseh x-ih iz intervala od a do b. In tukaj bom še naprej napisal še eno enakost, se pravi, to je enako pi na intervalu od a do b od f od x na kvadrat dx. In sicer to je v primeru, ko je naše telo rotacijsko telo, ki ga dobimo tako, da graf funkcije f zarotiramo okoli x osi. Pa mogoče še slikico narišemo, da se bomo spomnili. Se pravi, tule imamo neko telo, recimo tako, zdaj bom kar narisal neko nesimetrično telo. In poznamo vse te ploščine presekov. Prav fiksiramo x, imamo tukaj nek presek in to je naš sx. In integrirati moramo, da dobimo volumen tega telesa, moramo integrirati te preseke na intervalu od a do b. Zdaj, ta druga formula se pa nanaša na telesa, ki so rotacijska. To so pa taka, ki so dobljena z rotacijo. Recimo, da imamo tukaj neko funkcijo f
in jo zarotiramo okoli x osi. Potem spodaj bomo dobili nekaj tacga. No in to je rotacijsko telo in vsi te preseki so potem krožnice. Vsi te preseki so krožnice in s od x je pa kar pi krat r na kvadrat, no r na kvadrat je pa f od x na kvadrat. To je zdaj rotacijsko telo. Pa dajmo narediti en primer. Zanima nas volumen torusa. Prav to je torus, to je krof z luknjo. Torusa dobljenega z rotacijo krožnice okrog x osi. In sicer katero krožnico bomo pa vrteli? Ja, x minus 1 na kvadrat plus y minus 2 na kvadrat je enako 1. Vrteli bomo okrog x osi. Dajmo si najprej narisati, za katero krožnico gre, pa za kater torus bo šlo. Sprav tukaj imamo x je 1, je središče, pa y je 2. Tako da to bo krožnica s središčem v točki 1, 2. Njen polmer bo pa 1, ker je tukaj na desni strani 1. Tako da ta krožnica, prav to je 1, to je 2, to je 2, to je 3, to je 1. Prav to bodo zdaj ekstremi te naše krožnice in samo narišemo krožnico okoli teh, čez te ekstreme. In zdaj to zarotiramo okrog x osi. Prav zarotiramo tako. In če si predstavljamo, kaj bomo dobili, ja, če pogledamo tako iz tele perspektive, bomo dobili takle krov z luknjo. No, kako bomo zračunali njegov volumen? Ja, pogledali smo si zgorej, kako se zračuna volumen telesa, ki ga dobimo, če neko funkcijo zarotiramo okrog x osi. In tukaj lahko zgornjo polkrožnico zarotiramo okrog x osi, pa bomo dobili cel krov. Potem pa samo ta odštejemo tist del tega krova, ki ga dobimo pri rotiranju te spodnje krožnice okrog x osi. Tako da vse, kar je, je to, da določimo predpis za ta zgornjo polkrožnico, pa mu rečemo f1 od x, potem predpis za spodnjo polkrožnico, f2 od x, no in potem naš volumen bo pa kar integral od. Prav, če rotiramo zgornjo polkrožnico, je volumen pi f1 od x na kvadrat dx. Če pa rotiramo spodnjo polkrožnico, je pa volumen integral pi krat integral f2 od x dx, f2 na kvadrat. No, meje za x so pa od 0 do 2. Prav, na tem intervalu rotiramo.
Tako da oba določena integrala sta v mejah od nič do 2. Kako pa dobiti predpisa za f1 pa f2? Ja, to sta v resnici y-a. F1 je y v točki, v neki točki x. Tako da kot prvo moramo y izraziti iz te enačbe in videli bomo, da v resnici dobimo, ker imamo tukaj kvadrat, dva možna y-a in eden je rdeč, eden je pa moder. Sprav y minus 2 na kvadrat mora biti 1 minus x minus 1 na kvadrat. In če vse skupaj korenimo, v resnici moramo paziti, da dobimo dve možnosti. Sprav na levi strani dobimo bodisi koren od y minus 2 na kvadrat, to je bodisi y minus 2, bodisi minus y minus 2, kar je 2 minus y. Sprav y minus 2 je enako koren od desne strani. Sprav desno stran pa samo prepišemo, pa koren damo čez. No, in v resnici tale y iz zgornjega predpisa nam bo dal f1, y iz spodnjega predpisa nam da pa f2. Se pravi, f1 od x je 2 plus koren od 1 minus x minus 1 na kvadrat. Potem f2 od x je pa 2 minus koren od 1 minus x minus 1 na kvadrat. Zdaj pa samo še ostane, da pointegriramo. Prav, vstavimo noter v tale naš predpis in pointegriramo. Tako da volumen je pi krat integral v mejah od nič do 2 od tega 2 plus koren od 1 minus x minus 1 na kvadrat, vse skupaj na kvadrat dx minus pi, potem pa integral od nič do 2, 2 minus koren od 1 minus x minus 1 na kvadrat, vse skupaj na kvadrat dx. Zdaj pa, da ne bomo vse še enkrat na dolgo pisali, dajmo najprej sem tale kvadrata poračunati. Pa dobimo 4 po formuli za popoln kvadrat. 4 plus 2 krat prvi krat drugi je 4, 1 minus x minus 1 na kvadrat pod korenom. Plus koren pa kvadrat se izničita, pa dobimo kar 1 minus x minus 1 na kvadrat. Pri drugim je pa podobno, samo da je vmesni člen ima minus namesto plusa. No, ampak kaj tukaj opazimo? Tukaj imamo štirko, pa vmes je minus, pa meje sta enaki od nič do 2, tako da te dve štirki sploh ne rabimo integrirati, ker se nam bo sta integrala itak pokrajšala oziroma odštela. In podobno za tretji člen. Obakrat isti nastopa in pa različen predznak je pred integrandoma, tako da ta dva se nam bo sta tudi odštela. Ja, ta vmesni člen imamo pa tle minus minus, tako da ta se nam bo pa seštel. Tako da ta rezultat na koncu bo, volumen bo 4 pa 4 je 8 pi in integrirati moramo koren od 1 minus x minus 1 na kvadrat dx. Zdaj pa ta integrant ni prav zelo enostaven, tako da moramo se enega trika spomniti. To je imeli smo ga v prejšnjič pri nedoločenem integralu, ko integriramo koren od 1 minus x kvadrat, je trik, da uporabimo kotno funkcijo. In sicer tam smo uporabili, ko je bil namesto x minus 1 je bil x na kvadrat, smo uporabili kar kosinus. Zdaj pa za x minus 1 rečemo, aha, to je zdaj kosinus, kar pomeni, da je dx enako minus sinus fi d fi. No, to je zdaj enako integral od
se pravi ena minus x minus ena kvadrat, se pravi koren od ena minus kosinus kvadrat fi. Potem pa dx je pa minus sinus fi d fi. Aha, kaj pa z mejami? Spodna meja je bila nič minus ena, je kosinus fi. Prav to smo zdaj ustavljeno od spodno mejo za x. Kar pomeni, da mora biti kosinus fi enak minus ena, kar pomeni, da mora biti fi enak pi. Tako da spodna meja je tukaj pi. No, zgorna meja je pa 2 minus 1, je enako kosinus fi, kar pomeni, da je kosinus fi enako 1, kar pomeni, da je fi kar enako nič. Tako da zgorna meja je pa nič. In spravo integriramo na intervalu od pi do nič. In tam je sinus pozitiven. Prav to bomo nekje upoštevali. Ker kaj pa je ta ena minus kosinus kvadrat? Je ta ena minus kosinus kvadrat, je kar sinus kvadrat. Vemo, da je kosinus kvadrat plus sinus kvadrat ena. Ampak koren od sinus kvadrata je pa sinus, če je sinus pozitiven. Na našem intervalu od pi do nič je sinus ves čas pozitiven, tako da tle ne rabimo nič paziti na predznak, lahko kar pišemo, integriramo od pi do nič, koren od sinus kvadrat je kar sinus. Zdaj, če bili na intervalu od pi do 2pi, bi morali dati minus sinus. In tale, ta drug del samo prepišemo. Zdaj pa tele meje nas motijo, tako da bomo zamenjali, da bo res spodnja meja manjša od zgorne. In če naredimo to zamenjavo, moramo vse skupaj pomnožiti z minus ena. In hkrati se bomo še tega minusa znebili pri sinusu. Tako da dobimo pol kar sinus kvadrat fi d fi. Ves čas tukaj moramo pisati še 8pi. Ta integral od sinus kvadrata smo pa že prejšnjič pri nedoločenem integralu poračunali, se pravi ideja je, da uporabimo dvojne kote, pa bom zdaj napisal samo rezultat. Lahko pogledate na prejšnje izročke ali pa na prejšen posnetek, se pravi 8pi, zdaj integral od sinus kvadrata smo pa dobili, da je fi polovic minus ena četrtina sinus 2 fi. No in pri nas so meje od nič do pi. In če še ustavimo noter zgorno pa spodno mejo, dobimo 8pi krat pi polovic, potem pa minus ena četrtina sinus od 2pi je itak nič. In če bomo še spodno mejo ustavili, bomo pa dobili nič polovic je itak nič, pa sinus od 2 krat nič je tudi nič. Tako da, zdaj je to kar končni rezultat. To je 4pi na kvadrat.